Z menoj je ena najlepših Slovenk, pevka, influencerka iz Radeč je prišla Gaja Presto. Živijo, da je. Zdravo, Gaja. Kujeki, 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 kujeki. Z Davidom. Marom. Pred kratkim si se vrnila iz Tajske. Tako je. A si šla na audicijo za tajsko nevesto? Žal ne. Žal ne. A si gledal tajsko nevesto? Ne, a to obstaja? Ne. Mislim, da obstaja šov. Tam si staknila tudi korono. Tako je. Ja. A si še kaj prinesla iz tam? Še kako bolezen? Prinesla veliko ljubezni. Da. Ki jo nosim v srcu zdaj s sabo. Aha, gonorejo, ne? Ja. Dobro. Definitivno. Vse je nekje ura pet popovdan. Meni je šlo v sapnik. Dejansko mi je šlo v sapnik. Sem, nisem. Taki sem, nisem. Zelo v izi igra je, no, pač, ne vem, a ti moram razložiti, zakaj gre. Se mi zdi, da bom znala. Nekak si prelepa, da bi razumela. Thanks. Nikoli nisem povečala ust. Nisem. Nisi povečala ust? Ne. Res ne. Poglej mojo sestrco. Moja sestrca je stara 13, pa ima ogromne žnable. Res. Dajmo zmeriti tvoje usta. Ne. Da vidimo efec. Torej, to je en centimeter, dva centimetra. Niso fejk usta. Niso fejk usta. Jaz sem že povedala, da niso fejk usta. Kdaj pa si jih povečala? Nikoli se nisem poljubljala žensko. Sem. Ker you lesbian. I'm not lesbian, ampak rekla sem, vsi smo mali. A kaj narobe s tem, če si ne, lesbian? Ne, narobe, da si lesbian, ampak jaz se nočem opredeljevati. Zakaj se... Jaz se nočem opredeljevati. Ti si neopredeljena? Ja, zakaj bi zdi rekla, oh my god, sam tipi so mi všeč ali pa sam pulce so mi všeč. Ne vem, bom videla. Puščam odprte možnosti v življenju. Nič ne skrivaš? Ne, zakaj bi, jaz sem odprta knjiga. Se me poznaš. Odprta knjiga? Oh. Ti si odprta, ja. Odprta pa si. Nikoli me niso pecali slovenski estradniki. Ja, pa to je, ne gre pravilno slovensko čez. Sem nisem, so me pecali. A je, veš kaj, vsakič na me. Nikoli nisem bila pecana strani slovenskih estradnikov. Sem bila. Bravo, David. Ne bomo šli v detajle. Ne bomo imeli. Ne bomo imeli. Kjeri pa so bili? Ne bomo povedala. A ti je kako že poslal kako eksplicitno fotko od znanih? Eksplicitne fotke od znanih Slovencov nisem dobila, jih pa dobivam od... Neznanih. Neznanih, ja, tako je zelo... sočne in zanimive fotografije. Nikoli nisem jemala prepovedanih substanc. Sem. Si ne. Probala sem smešen cigaret. Smešen cigaret? To verjetno vsi vejo, kaj pomeni. Je to verjetno, vse so vsi vredno. Kaj je travca to? Travca sem to. A temu se reče smešen cigaret? Jaz rečem temu smešen cigaret. Definicij. Ampak mi ni všeč, mi ni všeč. Kaj pa ti je všeč? Kaj? Zelo imam rada alkohol. To ni prepovedana substanca. Itak nam je jasno, da se na slovenski sceni več kot očitno vsi prepovedano občujete. Ker stavek. Nikoli nisem bila na nudistični plaži. Sem. Ti si vestna nudistka. Nisem vestna nudistka, sem pa hodila z družinskimi frendi tri poletja zapored v nudističen kamp v Poreč. In je bilo full lover. V Poreču? V Poreču. Jaz hodim v Poreč na more. Ja, sem takrat sem bila tako, 14-15 stara, takrat sem se prvič napila. Pri 15? Kako ti pa si poredna. Fajn je bilo. Če bi pa šla recimo, zdaj ne bi bila sicer v Poreču na nudistični plaži, ampak bi šla pa mogoče na kak otok, kjer je kakšna nudistična plaža, mi nihče ne pozna. Nikoli nisem imela operacije prsi. Sem. Povej nam točno, za koliko si povečala prsi. Nisem si jih povečala, ampak sem jih zmanjšala. Ti si si zmanjšala prsi? Ja, kot otrok sem bila, ne da sem bila debela, ampak pač malo, me je bilo več skrb, kot zdaj. In takrat sem imela ful velike prsi, in potem sem ful shujšala in pač... je ostalo ful kože in sem se pač odločila, da grem na estetski dvig prsi. In to je bila najboljša odločitev v mojem življenju in bi naredila to še desetkrat, če bi se še enkrat odločila. Torej, zdaj imaš perfect prsi za nudistično plažo, ne? Ja. Res? Ne so še. Gaja Prestor si je reducirala prsi. To bo zdaj v slovenskih novicah jutro, ne? Dej pa držati pesti. Ja, ja, ja. Ja, sem nekaj, da sem odprta knjiga. Ja. Vemo. Odprta knjiga, odprte noge. Gaja, hvala lepa. Hvala, David. Si preživela? Sem preživela. Ti in tvoja sočna usta. Draga moja Gaja, dobiš quickija za najlepše ustnice. Oh, hvala, David. Kako se ti zdi? Lepo, lepo, ne? Odličen, tole bom dala nad to kamin. To so vsi rekli, niti eni, ponavad ga kle pustijo, strgajo. Hvala lepa za to nagrado. Kaj je to?
Kveki, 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 kveki. Z Davidom. Marom.